Poleg šestih glavnih nagrad bomo podelili tudi 10 navijaških majic. Več na adriatic-slovenika.si. Kia, največja avta za vaš denar. Nora, cene! V veletek stilu! Dobro polna. Na trikrat www.sumot.si. Spero, daj. Mojstra dela vajo, vajo dela mojstra. Obvladaj začetnik voznik, postavi cestni fri. Usposabljanje obvezno za vse voznike začetnike na najmodernejšem slovenskem poligonu. Vse informacije 080-2636 ali na www.amzs.si. Vaš največji hranilnik je vaš dom, pokrit strešnim sistemom Bramak, tokrat do 35% ceneje. Ekološko in vanj. Oblaki, 16 stopinj pa je v Celju, v Kranju in v Medvodah. Sobota bo kar precej jasna, temperature bodo čez dan do 23 stopinj, v nedeljo pa že bo oblačno vreme do poldne, morda tudi nekaj dežja. Na vaši poti vas še vedno spremlja najhitrejši prometni servis za celotno Gorenjsko in osrednjo Slovenijo, nič 80-105-2. In vam sporoča, da do zastojev prihaja na cesti od Ljubljane proti Medvodam med Stanižičem in Medvodami.